V Kostanjeviški osnovni šoli Jožeta Gorjupa so pred dnevi obeležili prav poseben dogodek. Občinstvo, ki se je množično odzvalo vabilu, so namreč predstavili knjižni prvenec tamkajšnje učenke, komaj 13-letne Ule Bratkovič, zmagovalke lanskega prvega natečaja Mladi pisatelj založbe Petka, na katerega se je mlada knjigoljubka prijavila z delom Lepo spi lepotec. Knjigo sem pisala od maja do oktobra. Bolj pri maju je bilo bolj tako enkrat na teden, če mi je bilo dolg čas. Pol je bilo pa vedno bliže roku oddaje. Je bilo pa treba kar vsak dan po kako stran pa pol. Takrat je bilo tudi malo več panike. Knjiga pa govori o taki živahni najstnici Tini. Večino stvari pove na bolj smešen način. Samo svoja je, bolj malo jo briga, kaj drugi mislijo o njej, ampak zelo ima rada življenje, zelo ima rada svoje prijatelje pa družino. Je pa dnevniški zapis, tako da se povezuje vsak dan v več dni, v tedne in na koncu v eno tako lušno zgodbo. Da pod Ulinimi rokami nastaja knjiga, v kateri so, kot je zapisala, osebe popolnoma izmišljene, vsaka podobnost z resničnostjo pa je zgolj naključje, so ves čas vedeli tudi njeni starši. Ni pa hotela, da jo beremo, potem pa pred natečajem so želeli podpis in seveda podpišeš, da si prebral in se strinješ z vsebino. Oba ženo sva knjigo prebrala v enem mahu od začetka do konca in oba sva na koncu jokala. Ponosna, ganjena od zgodbe, se skup in sva rekla Uli, za naj si zmagovalka, no potem smo pa dolgo čekali na rezultate. Rosno mlado pisateljico, ki jo ljubezen do knjige in branja spremlja že od zgodnjih otroških let in družino, je novica o zmagi na natečaju dosegla že lani. Veselje ob tem je bilo razumljivo nepopisno. Kar naježila sem se, res to, ko to pišeš nekaj časa, to ti je res veliko pomeni. Bilo je res veliko veselje. Ne da se opisati bolj kot ne. Vzhičenost in vse skupaj. Kar tak mali vlakec smrti, čez vsa ta čustva, ki jih lahko doživiš. Redna obiskovalka šolske in krajevne knjižnice je zmago dosegla med več kot 70 na natečaj prispelimi zgodbami, ki so morale zadostiti kar nekaj pogojem. Eno od teh je bilo recimo, da mora biti knjiga dolga vsaj 40 Wordovih strani, velikost 12, pisava Times New Roman. Tako da je res knjiga dolga. Drugo je bilo, da mora biti zgodba celostno zaključena. Mora imeti pozitivno sporočilo in ne sme vsebovati nič žaljivega, grozno negativnega, rasnega, rasnospornega in tako dalje. To so bili taki zelo osnovni kriteriji, da so prišli noter. Na natečaju so hkrati lahko sodelovali le avtorice in avtorji stari od 10 do vključno 17 let. Potem, ko smo pa to dali v ta oži izbor, smo pa gledali prav stil pisanja, sama zgodba, sporočilnost, potem slovnična pravilnost tudi, pa bogat besedni zaklad in pa kako pisatelji doživljajo svet okoli sebe. Kako imajo te širine, čustovanja, opisovanja, izražanja vsega tega, kaj se okoli njih dogaja. Tukaj iščemo take talente, da bodo tudi čez 10, 20, 30 let znali zapisati najmočnejše čustvene slovenske zgodbe. Zato smo želeli že to počasi iskati že pri teh mladih. V najožji izbor so se skozi sito vseh omenjenih meril na koncu vrstile tri zgodbe mladih pisateljev. Ampak Ulina je dala tisto pika na i, ker je imela presenetljiv zaključek. Zaključek, ko ga res ne pričakuješ in te šokira, toliko nekih čustev zbudi, da kar na koncu obstaneš pa rečeš, to je pa presežek. Kaj to je, pa ne smem povedati v knjigi. Dosežek in končni rezultat ustvarjalne žilice osmošolke je ob družini v ponos tudi vsem na tamkajšnji osnovni šoli. Tako kot je rekla vodja
založbe Petka. Očitno nekaj delate prav in tukaj smo dobili danes oziroma v teh dneh tudi potrditev, da na področju kulture na naši šoli resnično delamo prav. Imamo cel kup sicer že znanih likovnikov, igralcev dramskih, arhitektov in tako dalje. Nismo imeli pa do sedaj še nobenega pisatelja, torej sedaj tudi prva pisateljica. Ula je deklica z neverjetnim posluhom za jezik. Ima talent. To opažajo tudi njeni sošolci. Ko prebiramo spise v šoli, izstopajo. Izstopajo v slogu, vsebini in pravopisu. Zato se tudi redno prijavlja na literarne natečaje. Veliko krat so njena dela objavljena v šolskem glasilu. In seveda danes smo vsi zelo ponosni, da je zmagovalka. Ki s knjižnim prvencem Lepo spi, lepotec, gotovo še ni zapisala zadnje besede, saj namerava, kot pravi, na pisateljski poti ustrajati tudi v bodoče.